sodobni družbi se marsikdaj srečujemo s predpostavko oziroma stereotipom, da je ženska tista, ki je po naravi bolj čustvena in bolj skrbna. Marsikdo prav zaradi tega to implicira tudi na odnos do okolja. Sama se s tem stereotipom nikakor ne strinjam. To izhaja iz razloga, da je ženska bila in je še danes bolj podvržena zatiranju in različnim vrstam represije. Ravno zaradi tega pa je ženska tista, ki je zmožna bolj sočustvovati z drugimi, tudi z okoljem.